bi prej razdelijo. Tega pa ne verjamem. Pa res vaš čas delajo. Najprej gre do čebelja šolo, potem pa na delo. Nekomu se bodo tudi izuči za svoje delo. No, seveda, ja. Teta Kassandra nas je naučila vsega, kar smo potrebovali za življenje, potem pa nam je našla vsakem svoje delo. Točno tako. Nekatere čebele bodo vse življenje preživele kot delo. Nabirale bodo med in pero. Druge bodo, bodo gradile sate za nove male čebelice, ki se bodo iz njega izvekle prav tako kot te tukaj. Tretje bodo skrbele za našo kraljico matico. Troti bodo večinoma stražali in delali tukaj. Za vsakega se najde mesto. Ko sem jaz končala šolo, sem dodelila sem. Najmanjšim čebelicam, da jim pomagam naslednji svoj čas. In videti je, da bo še bila kaj malo veliko dela. Videti je, da se zbujajo. Joj, pa res, končno se dogaja. No, kaj da se nite, srčki mali. Ti boš med. Ti boš Žiga. Ti boš Evelin. Ti boš Miha. Ti boš Samantha. Ti boš Leja. Ti boš Vesna. Jo, to bo prihaja na svet, na svet takole krmežnjav. Ja, svojte te za span. Tebi bo pa ime Miha. Mili. No, pa smo. Dina, ena čebeljica še spi. Nemogoče se se bodo vse naenkrat izbrljo. Ne zna nikaj narobe. No, ne ostani čebeljica mala. Čas je, da začneš odkrivat se. Ne, ne bo! Aha! Čure, pa imam malo pojde. Boš videla, kako lep in pesan je ta naprej. No, pa smo si. Poigrajmo se še malo, preden bo čas za prvo učno uro. Jaz grem pa tleti, ker sam bo čebeljec, da bo nov rasel čebeljec kmalo na reči. Hitro spati. Čebeljice kaj hitro rastejo. In že jutri
ko ste dovolj velike, da se začnemo učiti tiste res pomembne stvari. Najpomembnejša stvar, ki pa jo morate vedeti že danes, je, da nikoli ne smete zapuščati banja brez odrasle osebe. Ko boste velike, boste svobodno letali na okrog. Za zdaj pa potrebujete še malo pomoči. Je jasno? Lahko noč, male čebelice. Lahko noč. Vašega življenja. Zdaj pa res spati, drage male čebelice. Yeah.
Užviškam se na strah. Pih, greva. Je kaj pa pravila? Prvo pravilo tete Kasandre Štrajn. Nikoli ne zapuščaj pametno, da tega ne dovolji odrasla oseba. Tudi na pravila se požiškam. Pih. Stoda čebelici. Sva kaj naredila na robe? Sta kaj naredila na robe? Prekršila sta prvi stavek, druga člena, odlako več turistično zapuščanje pametno. Leo, kaj? Mislim, da je rekel nekaj o avtomobiliziranem odloku. Zdaj, reko ključa, povej odlok. Prvi odstavek drugega člena odloka o neavtoriziranem zapuščanju panja se glasi. Vsaka čebela mora imeti dovoljenje za zapuščanje panja. Dovoljenje prejmejo A. Vse čebele starejše od 3 dni. B. Vse čebele delavke na službenih dolžnosti. C. Vse čebele na posebnih in posvetovalnih misijah, ki jih odredi kraljica matica. Sta vidva karkoli od tega? Moja nisva. Ja pa sva, stara sva živi 4 dni. O, to pa ne bo držalo. Ker pušni puk zagotovo še ni različe 4 dni starosti. Ne, resnično ne. Tebi si ga komaj do druge črte. Pri tebi, fant, pa ga sprohni. Ja, no. Pač bolj počasno. Otroka, a je sploh mista, da bo jo lažno pokupila vse do pa sveče. Kaj res? Nisem mislila, da sploh obstaja, kaj jo lahko že danes vidiva. Ajaj, Maja, to res ni nekaj pozitivnega, veš? Da je kljuna nesramna in do zakona ne spoštila. Rek sveča, primiva ju, pa jo vrzijo pa svečo, če si jo že tako želi. Kaj pa se tukaj dogaja? Ti dve čebelici peljava pansko ječo. Jo, 300 kosmatih vinskih mušic. Pa saj ste vendar otroka. Le, kaj ste storila, da bi si to zaslužila? Prekršila ste prvi odstavek drugega člena od oka meni. Kaj? Ven sta hotela vliti. In to pa moj drugi dan. O, general Špico, prepusti mi ju. On še opravi, da sem njima. Velja, upam le, da jo boste lahko gnali. Še posebej tekina ima ostro nadrušen jezik. Če se pa to še kdaj ponovi, pa vam ječa ne ujde. Ne vem, kaj bi vam sploh rekla. Kako mama pride sploh kaj takšnega na misel? Saj sem samo hotela videti, kakšen izgleda zunanji svet. Ja in, to pa pomeni, da se lahko van odpraviš takoj, ko se ti zahoče? Saj sem že dovolj velika. Če zmorem leteti, zmorem tudi odleteti ven. Če nekaj zmoreš, še ne pomeni, da ti je to dovoljeno početi sama. Ko se boš naučila vsega o nevarnostih v okolici, boš pa šla ven, boš šabna spataka. In ti vidi, da si takole sledil. Ja, pa vsej nisem hotel, pa me je kar odvrekla. Ona bi vse sama, ti pa se biti upreti, ne znaš. Popolna partija. Sem se me zbudila. Otroci, pridite. Pouk se bo začel. No, takole. Kaj na tebi mislijo, da že vse vijo in da si nič ne more pripetiti, se bomo danes pogovarjali o nevarnostih v naši okolici. Čebelice smo namreč majhna in krhka bitja. Na nas prežijo številne nevarnosti. In če ne boste pazili nas, obstaja možnost, da se nikdar več ne vrnete v panjo. No, pa si poglejmo. Kdo pozna tole? To je pajak. Bravo, Neli. Kaj pa stori pajak s čebelico, kot si ti? Ujame v svojo mrežo. Jo vije vedrovne vodne kutke. Se ne more več nikati v vse. No, pogledajte se. Ampak ja, res je tako. Tudi pajak mora jesti. In žal se včasih na njegovem jedilniku najde kakšno še posebej samo svoje nepredivati. Lepo pozna tole. To je škrej peščici. Ja, pesticid se ti mu reče time. Bravo, veš kaj več o tem? Mislim, da s tem zobni list obijo dranke, obijo vse cibile in vse ostalo, kar leže in gre. No, ni čisto tako. Ljudje pač na njiva gojijo vse vrste bolšči, ki jim predstavljajo hrano ali pa krmo za živino in niso vse žuželke dobro zanje. List bolši so prav tuda na droga. Včasih ljudje ne bodo zreženijo ali pa celo živijo, tudi tiste živali, ki smo pravzaprav njihove prijateljice, naprimer nas, čebele. To poznamo.
Kako to misliš, Kala? Da vsod pušča smeti. Škropinive in travnike z nebarvnimi snovmi, tako kot je Tine povedal, nam uničujejo prebivališča. Pa še za nalašč nas včasih pobija kar tako za hec. Ja, včasih ljudje niso preveč prijazni do živali v naravi. Vi čebelice ste manjše od njih in se ne morete braniti. Zato je bolje, da se umaknete. Pa imamo želo, lahko pičimo. Že, ali pa veste, da čebela piče samo enkrat na to ne? Skratka, dragi male čebelice, varujte se in pazite nas. Izogibajte se palkom, ljudem, pa tudi na dež pazite. Tega pa nismo povedali. Če vam voda zmoči filtra, da niste težko odletele nazaj v pan. Na kaj moramo torej najbolj paziti? Na palke, ljudi in dež. Tako je. Počasi boste že dovolj vedele, da se bo lahko čisto zares odpravili ven. Jej! A preden gremo, najpomembnejše pravilo obnašanja. Čebelice zunaj letamo vedno v skupino. Reče se jim roj. Tudi če kje opazite kakšno čebelo, ki deluje sama, v bližini zagotovo cel kup njenih prijateljic. Zakaj pa to počnemo? Ker nas je strah. No, malo tudi zato, predvsem pa zato, ker smo skupaj močnejši in si lahko pomagamo. Ena sama čebela ne more narediti ničesar. Ko pa smo skupaj, lahko naredimo nekaj tako veličastnega, kot je tale pan. Vse jasno? Vsi za enega, eden za vse. Pa kaj je spet narobe, Maja? Saj gremo vendar ven. Meni to sicer ni preveč všeč. Bi raje še malo spal, ampak ti si to res želela. Že, a zakaj moramo vse početi skupaj? Vem, da sem dovolj velika in pametna, da moram sama. Jo, Maja, zakaj me sprašuješ takšna sitna vprašanja? Meni pa se ne da razumeti. Tako pač je. Ble, tako pač je. Jaz pa moram sama. Bili, Maja, pridita. Sicer jo pustimo notri. O, to je čisto. Tisti, ki ostane notri, mora čistiti banska stranišča. Od tega se mi pa sploh ne da. Pojdi ga, Maja! Čakamo, da to vidimo. Jej!
nimajo skupnosti, kakršne imamo meni čebele. On sam leta po svetu in nabira nektar, s katerim se hrani. Zakaj pa on lahko leta sam na okrog, jaz pa ne smem? Zdaj pa je tega dovolj. Čebele smo pač bitja, ki živimo v skupnosti. Tega ti ne bom več razlagala. Povem ti pa, da so vse čebele, ki so mislili, da lahko vse počnu same, kar hitro pade na realna tla. Lepota naše vrste je to, da smo same tako majhne, skupaj pa tako močne. Tega ne bom več ponavljala. Otroci, gremo naprej. Joj, Mili, da čisto na meni hecam. Ja, teta
kakšne načrte imate sedaj? Malo se bo še razgledala tudi okoli, proti večeru pa poletiva na Tajvan. Mi pa res ne bi prijelo biti zunaj, pa lačno bom že. Ja, bom je rekla. Jaz sem pa že celo življenje lačen. To je od včeraj, kaj ne? No ja, še nimata drugih načrtov. Tamle bodo imeli Murni svoj koncert. Murni? Kdo pa so to? Kdo so to Murni? To je najboljši orkester. Kaj ga premore Travnik? Dirigira. In maestro Muran. Pohiteti bomo morali. Če bomo prekinili med pesmijo, bodo pri priči nehali igrati. Malce važnico, veš? Uf, to me pa res zanima. Pohitimo! Vsaj meni odstila.
Tale pa je pogumen, tale tvoj prijatelj. Niti koščka ne dobiš, da veš. Ali misliš, da se vsak dan zgodi, da imajo otroci svoj športni dan? Ne, pa se ne. Celo leto čakamo na ta čaroben dan, ko pridejo tjale na rob travnika in odbijajo tiste bleščeče bitke in odmetavajo smeti. Da smeti na stranu ne veselijo, ampak tisto, kar je notri, ostanki čipsa, roladi, tudi kak cel bombon se najde v mesti. Božansko! O čem smo govorili? Ja, prosila bi na en košček tistega, kar tako dobro diši, tako sem že lačna. Pa tvoj prijatelj vidi tudi. Ja, pa moj prijatelj vidi tudi. Joj, sem se kar preveč razburil. Če nam kdo hoče vzeti hrano, sem čisto živčan. Kot da bi bil lačen, ful drugačen, ali nekaj takega. Na, tale košček ti lahko dam. Ostalo bomo na potesti v obrovišče. Po prvo silo med dobro. Hvala, res. Ja, hvala. Rešili ste mi življenje. Thank you.
spati zadnje. Zakaj pa jokaš? Oprosti, ne zamiri mi,
Ampak nisem ti morala dovoliti, da me poješ. A veš, potem jaz morala nekati živeti. To mi ni nič kaj všeč. Sam razumeš, kaj ne? Ne, saj te razumem, ampak... A veš, kako dolgo že nisem jedla. Tako sem lačna, da mislim, da bo zdaj sama umrla. Joj, koga pajdeta. Saj jaz sem optimist, ampak da takole to radiš in božja špajka, ki te hotel pred 5 minutami požreti, si pa čisto da rad noč. Maja, nožo. Na gleda, druže. Da? Kaj niste slišali? Tako lačno je, da to malo mrla. Ja, kaj pa si misli, da najbolje da žrtujemo enega od nas ali kaj? O, dobro polovca. Zavedam se, da moram celo življenje nositi ta slike splaš. In tudi meni bi se od tega modrega pisa res žinalo zmešalo. A to še ni lačno za smrt. Saj veš, da nisem mislila tega. Pa hvala za kompliment. Gospa Pajkovka? Klotilda mi je ime. O, Klotilda. Prisrčno. Večer sem se domislila. Wow, domislila se izbežati. Na to pa še res nisem pomislila. Poglejte, to so listne uši. Pika polonice se prehranjujemo z njimi. Če vam bodo všeč, boste le ne vedno sitni, poslugo boste naredili vsem na travnem. No, pa poskusimo, čovjeca Lena. Nikoli si nisem mislila, da bom postala vegetarijanka. Presenetljivo svežino in nasitno obdanje še eno. Je že kaj bolje? Ja, veliko bolje. In kot sliši, ne bom nikoli več lačna. Joj, tako sem vesela, da sem vam lahko pomagala. Vas lahko objamem? O, tega ne moram gledati. Kakšne čudeže lahko delamo skupaj. Saj to vse lepo
lepo pa videli. Jaz sem pa že od zjutraj zaspala. Imaš prav, čas je, da se vrnemo pa. Luči pa res ne bi radi preživeli zunaj, kaj ne? Vidite, da vam pokažem pot. Vse vem sama, kam se gre. O, Majo! Vse se bom poboljšala, obljub. Gre pravi plavi, da malo spet ne skrene s poti. Dometaj, daj! Počakajte me, no! Bye.